danes v Pomurskem dnevniku. Občino škodovala za več kot 240 tisoč evrov. 2. januar dela prost dan. Dosor med najtoplejšimi domovi. Maribor premagal Koper. Vreme jutri precej jasno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Poročali smo že, da je županja občine Turnišče, Vesna Jerala Zver, specializiranemu državnemu tožilstvu ovadila bivšo računovodkinjo občine, ki naj bi v zadnjih 5 letih s plačevanjem lažnih računov občino oškodovala za vsaj 243 tisoč evrov. Nekdanja računovodkinja, ki je bila zaposlena na občini od leta 1995, naj bi plačevala namišljene račune sebi na račun. Sprva naj bi šlo za manjše zneske, čez čas pa naj bi si, iznajdljiva računovodkinja, nakazovala tudi po več tisoč evrov naenkrat. Da v poslovanju občine ni vse tako, kot bi moralo biti, je županja opazila ob koncu lanskega leta, saj se številke enostavno niso ujemale. Ena taka stvar je bila leta konc 2015. Prikazano je bilo 336 tisoč, da ima občina sredstvo prihranjenih iz prejšnjih let. Na vprašanje, kje je ta denar, nisem dobila odgovora. Tudi rezervni sklad za primer elementarnih nesreč bi mogel biti velik 174 tisoč evrov. Kje je ta denar? Tudi nisem dobila odgovora. Ampak, ker pravim, občina deluje po denarnem toku, to gre sredstvo na račun, to gre sredstvo iz računa, nekje denar mora ostati. Postaneš pozoren, kje to je. In tudi, ko malo kontroliraš pri sebi, nekje mora denar biti. Ne more, da ga ni. Mora biti kje naložen, mora biti na skladu, na računu, nekje vezan, nekje mora biti. In potem postaneš pozoren. Njene sume, da gre za nepravilnosti, je dokončno potrdila revizija. V zadnjih 5 letih naj bi računovodkinja s plačevanjem lažnih računov občino oškodovala za najmanj 243 tisoč evrov. Bivši župan Slavko Režonja ne more verjeti, da je bilo to izvedljivo. Ja, vsekakor sem presenečen. Jaz sem v bistvu bil prej občinski svetnik, preden sem začel mandat, sem nekako spremljal skozi proračun poslovanje, spremljal tudi dogajanje finančno skozi proračun in zaključni račun in smo praktično poslovali v okvirih pozitivne nula oziroma z nekim ostankom in s tem sem začel že županovati. Je pa res, da smo mi močno obremenili, v nekaterih primerih skoraj preobremenili proračun z izredno intenzivnim črpanjem evropskih sredstev, tako da smo bili na robu zadolževanja in mi praktično ne gre v račun, da bi možno bilo še sploh, kaj bi ostal denar. Spretna uslužbenka naj bi se znašla po svoje. To so šle pač izplačila, ki so se prikazala kot opravičena. In zdaj pa pač ugotavljamo, da nimajo osnove. Zdaj tukaj bi mogli biti več ljudi ali pa inštitucij pozornih, prvi še sigurno župan. Občina Turnišče ni imela do zdaj direktorja občinske uprave, z letošnjim letom, z aprilom ga imamo in tudi preverja vsak račun. Potem tukaj bi mogel imeti večjo kontrolo, kam grejo sredstva. In tretja stvar, ki bi mogla tukaj biti, so to banke. Banke bi mogle biti pozorne, zakaj nekdo dobi take številke oziroma take vsote od enega ta istega plačnika. Nekdanji župan še doda, da v tako majhnem kolektivu računaš tudi na zaupanje. Vseh teh male občine gre na veliki meri tudi na osebno zaupanje. Tako da, ne vem, jaz, koliko sem z njo posloval in delal, pač v teh primerih, ne vem, ne predstavljam se to. V občini so pregledali dokumentacijo in bilance za 10 let nazaj, a kot pravi županja, najdejo vsak dan znova nove napake. Kar najverjetneje pomeni, da bo končna številka oškodovanja občine še večja. Poslanska skupina SMC bo spremembo zakona predlagala, da 2. januar znova postane dela prost dan. Mi pa smo se podali na Soboške ulice in mimoidoče povprašali, ali se strinjajo, da bi 2. januar ponovno bil dela prost dan. Poglejmo.
Seveda se strinjam, kaj pa te? Če država ima toliko denarja, te lejko praznujemo. Ja, se strinjam. Rajši naj ukinejo 2. maj. Zakaj se pa strinjate? Pa tak, nekako nam bolje pa še, ko smo še te, smo tisti svet, kaj malo doma. Niti ne. Zakaj ne? Zato, tako preč praznik, pa to sem dosta košta. Za časa, to smo še bili v Jugoslaviji, pa jim bilo naj praznik. Zdaj pa meni se zdi, da je to še lepje, kako so jim dobili. Ne preveč. Zakaj pa ne? Zato, ker razne podjetniki v podjetjih temu nasprotujejo, oni že vedo zakaj. Oni to tako imeli dopusta, ne? Mi jim pa delali. Ne, mislim, si ja, že, ampak ni jim mogli noti napraviti, ali pa ni jim kraj za mejo. Bralci priloge Super 50 in strokovna komisija so izbrali domove za starejše, ki stopajo iz poprečja. Med ključnimi faktori je bila prijaznost osebja. Med tistimi, ki stopajo iz poprečja, je tudi dom starejših občanov Radenci Dosor. Prestižni izbor je bil opravljen v okviru akcije, ki jo je zastavila časopisna hiša Delo, v okviru mesečne priloge Super 50. Podprla pa sta jo tudi Ministrstvo za delo ter Skupnost socialnih zavodov Slovenije. Priznanja je prejelo 8 domov, ki jih je izbrala strokovna komisija, in 4, ki so jim največ glasov namenili bralci. Dom starejših občanov Radenci je bil izbran tako v kategoriji izbora strokovne komisije, kot tudi izbora bralcev. Bralke in bralci so glasovali za dom, ki v njih zbuja občutek topline in domačnosti. Bralcem je bil pomemben kriterij prijaznost osebja. Akcijo bodo nadaljevali. Glede na odziv bralcev pri glasovanju, pa bodo v spredje stopili tudi stanovalci domov in njihove edinstvene zgodbe. Ta veseli dan kulture, 3. december, ko obeležujemo rojstni dan pesnika Franceta Prešerna, bo tudi letos brezplačno odprl vrata kulturnih ustanov po Sloveniji. S pobudo, ki bo tokrat potekala 17. zapovrstjo, želi Ministrstvo za kulturo skupaj s sodelujočimi ustanovami kulturne vsebine približati tistim, ki v kulturne institucije zaidejo bolj poredko. Tudi tokrat bodo svoja vrata odprli številni nacionalni in občinski kulturni zavodi. Zvrstile se bodo brezplačne predstave, razstave, koncerti, predavanja, vodenja in delavnice. Kot so za STA povedali na Ministrstvo za kulturo, se letos pobudi pridržuje 140 kulturnih ustanov in organizacij, ki skupno pripravljajo 335 dogodkov v 55 krajih po vsej državi, tudi v Pomurju. Število obiskovalcev se je preteklih letih gibalo okrog 30 000 in podobno številko pričakujejo tudi letos. Akcija se od podobnih dnevov, ko so obiski možni brez stopnin, kot je denimo vsaka prva nedelja v mesecu v državnih ustanovah, na slovenski kulturni praznik 8. februarja, na svetovni dan muzejev 18. maja ali na poletno muzejsko noč, razlikuje predvsem po tem, da poleg muzejev in galerij vključuje tudi gledališča, knjižnice, arhive in številne druge kulturne institucije in organizacije. Seznam dogodkov po posameznih mestih ob ta veselem dnevu kulture je objavljen na spletni strani ministrstva. Nogometaši Maribora so v 19. krogu prve lige Telekom Slovenije brez večjih težav prišli do novih 3 točk in zadržali vodstvo na prvoligaški lestvici. Luko Koper so premagali 4-0. Med strelci je bil tudi Pomurec Dare Vršič, ki je zadel za vodstvo 3-0. Kako je včerajšnjo tekmo komentiral še en Pomurec v vrstah Maribora, Erik Janža, pa v izjavi. Pomembno je, zelo je pomembno, da gremo v tekmo tako, gremo zadnje čase, da takoj pokažemo, da smo tu doma, da hočemo osvojiti te točke. In to se nam tudi obrestuje. Zadanemo prvič, drugič in pol je vse lažje. Tako da pravim, v glavi moraš biti pravi, da začneš tekmo optimalno in potem gre po naših notah naprej. Naš cilj je, da do konca dobimo še 2 tekme. Prvo že tu v soboto proti Rudarju, ker bo težka tekma. Vendar bomo morali biti 100%, kot smo bili zadnji 2 tekmi, odpred dobro. Smo favoriti in to bomo morali upravičiti na terenu. Vsekakor pa ne želimo izpustiti vodstva do konca tega dela, želimo ostati na tem, kjer smo. Spletni medij sobotainfo.com poroča, da župani v sistemu B pomurskega vodovoda še vedno ne najdejo skupnega jezika in državo sprašujejo, kako naprej. Več si preberite na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice.
Jutri bo precej jasno, popoldne na vzhodu zmerno do pretežno oblačno. Predvsem v Prekmurju in deloma na Štajerskem bo pihal severozahodni veter, ki bo zvečer ponehal. Več v Remedu v prihodnjih dneh pa v nadaljevanju. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 7 stopinj Celzija. Opoldne ste v krajinskem parku Goričko namerili 5 stopinj, v Murski Soboti, Lendavi in Radencih pa 3. Jutri bo precej jasno, popoldne na vzhodu zmerno do pretežno oblačno. Predvsem v Prekmurju in deloma na Štajerskem bo pihal severozahodni veter, ki bo zvečer ponehal. Najnižje jutranje temperature v vzhodni Sloveniji se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okrog 3 stopinj pod lediščem, dnevne pa se bodo povzpele do prijetnih 10 stopinj. V soboto se bo od jugozahoda pooblačilo. Najmanj oblačno bo na severu in severovzhodu države. Omembe vrednih padavin ne bo. Zjutraj bo ponekod po nižinah megla. Malo hladneje bo. V nedeljo bo v zahodni in osrednji Sloveniji zmerno do pretežno oblačno, drugod pa delno jasno. Temperature v naših krajih se bodo dopoldan gibale med -6 in -4 stopinjami, dnevne pa med 2 in 5. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran www.tvideja.si. Nasvidenje do jutri.